predstavil vam bom vozilo Ford Focus, letnik izdelave 2018, z 92 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, zelo malo znakov površinske korozije, zadaj levo, prema, vzmet ter blažilnik. Vse v odličnem stanju, enako na desni strani, prema, vzmet ter blažilnik. Odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, odlično zaščiten, brez poškodb. Zaščite podvozja na levi strani ter na desni strani, vse brez poškodb. Prav tako vonjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših poškodbic. Na levi strani, spodaj. Platišče spredaj levo je brez poškodb v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2018 s 6 mm profila. Platišče oziroma prag vozila na levi strani je brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb, brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Odbijač zadaj ima nekaj manjših poškodbic, nič hujšega. Platišče zadaj desno, brez poškodb, brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 6 mm profila.